Lep pozdrav iz studija Idrijskih novic. Košarka je v Idriji med najbolj prepoznavnimi športi. Tako se v Modri dvorani vsako zimo na tekmah članske ekipe zbere ogromno gledalcev. Z pojavom igranja ulične košarke pa se je košarka premaknila tudi v delovanje v poletnem času in tako je vedno več turnirjev v ulični košarki 3x3. In letos bo državno prvenstvo v tej disciplini potekalo prav v Idriji, zato danes v studiju gostimo glavnega organizatorja tekmovanja Matica Kržišnika. Matic, lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Igrišča za Modro dvorano bodo torej v soboto 18. julija gostila državno prvenstvo v košarki 3x3. Nam lahko poveste kaj več o tem tekmovanju? Tako je, ja. V soboto bomo v Idriji praktično lahko spremljali največji košarkarski spektakel letošnjega poletja. Taha tekmovanja do zdaj še ni bilo, kjer bi se lahko združila tako državno prvenstvo v ulični košarki kot rekreativni turnir. Državno prvenstvo pravzaprav bo gostilo 8 različnih starostnih kategorij, od fantov mlajših od 14 let pa do članov. Tukaj pričakujemo najboljše slovenske košarkarje v ulični košarki. Mogoče bo iz enega izmed njih tudi sestavljena naša slovenska članska reprezentanca, katera se bo prihodnje leto v Gradcu potekovala za kvalifikacije na olimpijske igre. Kako je sploh prišlo do odločitve, da kandidirate za izvedbo državnega prvenstva? Pravzaprav nekako moja želja, že pred 3 leti, ko sem se odločil za pokal Perkmandelc, torej turnirji po celotni Primorski, je bila, da enkrat organiziram največje košarkarske turnirje v Sloveniji. Se pravi, ali državno prvenstvo, mogoče pa pač celo večje. Letos nam je ta korona nekako malo zakuhala plane, malo prekrižala načrte, tako da je vse skupaj že skoraj padlo v vodo. Ko pa so se začele stvari spet odpirati, pa je do mene pristopila tudi Košarkarska zveza. Seveda zaradi tega, ker smo do zdaj v zadnjih 2 letih organizirali po primorski in notranjski največ turnirjev v ulični košarki, da se želijo povezati z nami in speljati v bistvu eno dobro zgodbo. Jasno pa sem bil takoj za. Je že znano, koliko ekip bo sodelovalo? Ne, ni še znano, koliko ekip bo sodelovalo. Je pa načeloma to tam nekje od 50 do 80 ekip lahko pričakujemo. Je že kaj znano, mogoče, če bo med njimi tudi kakšna ekipa iz Idrije, za katero bi domačini še posebej srčno lahko stiskali pesti? Ja, pravzaprav bo ena ekipa res in sicer v kategoriji U17 bojo 3 Idričani in en fant iz Tolmina. Tu so Tomaš Rutar, Staš Prizel Trepše, Matic Tušar in Filip Erjavec. Od tega bojo praktično 3 tudi prihodnje leto igrali za našo člansko ekipo. Drugače pa bi lahko omenil, da tudi v članski kategoriji ulični košarke nastopata 2 Idričana in sicer Simon Tratnik in Matevž Mlakar. Del programa bo namenjen tudi rekreativnim igralcem. Ja, res je. Pravzaprav eno rekreativno tekmovanje organizira že državno prvenstvo. Torej, to rekreativno tekmovanje je po pravilih, FIBINih pravilih v ulični košarki. Eno rekreativno tekmovanje pa organizira prav posebej Perkmanovc. To rekreativno tekmovanje pa je namenjeno predvsem vsem, ki si želijo igrati košarko. Torej, po nekak prilagojenih pravilih, daljši napadi, lažje tekmovanje, take tekmovanje, kot smo imeli že v prejšnjih letih. Tako da tukaj bi tudi povabil vse te lokalne ekipe, vse te lokalne košarkaše, da se prijavijo. Pač tukaj je neko tekmovanje za njih. Torej, se lahko ekipe prijavijo tudi na dan tekmovanja? Ne, to pa ne. Ekipe se morajo prijaviti najkasneje do tega četrtka in sicer na naši spletni strani www.perkmanelc.com. Zato, da lahko pozneje tudi naredimo neko časovnico, ki je pa v teh časih še toliko bolj potrebna, ker nam to pač narekuje NIJZ. Sam turnir 3x3 v Idriji ima tudi kar že lepo tradicijo. Ja, res je, ja. Praktično prvi turnir v ulični košarki v Idriji je bil že leta 2006. Takrat je organiziral Sašo Kavčič. V Idrijo je prišel na obisk tudi Boštjan Nahbar. Jasno, ima ženo iz Idrije, tako da se je verjetno še sproti ustavil. Takrat se je pa tudi porodilo eno izmed najbolj prepoznavnih tekmovanj, šut za pršut. No, prav to je pa naslednje moje vprašanje. Met za pršut ga bomo lahko spremljali tudi letos in pa, če poveste gledalcem, zakaj se gre pri tem metu?
Ja, jasno, lahko ga bomo spremljali tudi letos. Pravzaprav me po tem tekmovanju sprašuje z celotne Slovenije. Tekmovanje poteka namreč takole. Vsak tekmovalec, to je lahko kdorkoli, tudi gledalec, meče sredine igrišča. Če je sredine igrišča zadane, gre avtomatsko v naslednji krog. Če je zadev edini, si je s tem prislužil pršut. Če ni zadev edini, mečemo toliko časa na koš, dokaj ne dobimo samo enega zmagovalca. Tako da v bistvu v zadnjih 14 letih smo podelili tam nekje 30 pršutov. Omenili ste, da lahko pri tem šutu za pršut sodelujejo tudi gledalci. Kako je sicer z ogledom letošnjega tekmovanja? Z letošnjim tekmovanjem je tako. Na samo prizorišče lahko pride 500 gledalcev. Seveda imamo pač za njih neka določena pravila. Vsak izmed teh tekmovalcev bo moral pred vhodom jasno si razkužiti roke. Strani NIJZ-ja nismo dobili posebnih zahtev, da bi morali imeti te gledalci maske, ampak ker si pač želimo, da sam dogodek varno izpeljemo do konca in da ne bi imeli poznekešnjih pritožb, smo se odločili, da mi to si pač to stvar še zaostrimo. Tako da vsak gledalec želimo, da prinese seboj še masko, če ne bo mogel na prizorišče. Poleg tega pa si bote lahko okoli ograje lih tako ogledali samo tekmovanje. Za samo izvedbo ste tudi že opravili kar nekaj del, med drugim je bilo treba tudi urediti igrišča za modro dvorano. Kaj vse ste postorili? Res je, ja. Pravzaprav smo ta zadnji vikend smo v Idriji uredili 3 košarkarske igrišča, torej 3 polovice, na katerih smo narisali povsod črte. Črte so bili sicer zarisane že prej, ampak nekako po starih fibinih pravilih. Torej, trojka je bila bliže za pol metra in tako dalje. Poleg tega pa smo tudi 2 koša dvignili, enega za kar 14 cm in enega za 9. Lan, žal, ko se je igrišče obnavljalo, vreme ni bilo naklonjeno 50-letnici idrijske košarke, tako da so morali praktično v enem dnevu asfaltirati igrišče, postaviti koše in zarisati črte. Seveda je prišlo zaradi tega tudi do manjših napak, ki smo jih pa pač letos uspešno odpravili. Drugače pa ste sami bili vsaj v pretekli sezoni še aktivni igralec članske ekipe košarkarskega kluba Idrija. Ostajate v tej vlogi tudi v prihodnje? Ne, nekako od igranja sem se upokojil, če lahko tako rečem. Zdi se mi, da je nekako pri meni ta igralska krivulja zadnja leta obrnjena bolj navzdol, medtem ko imamo zelo mlado ekipo v Idriji. Te mladi igralci imajo še veliko pred sabo, torej bilo bi nekako nesmiselno, da bi jim kljub svojim izkušnjam kradel minute. Kaj pa vaše delo z mladimi? Ne nazadnje ste tudi eden izmed trenerjev mlajših ekip košarkarskega kluba Idrija. Ja, pravzaprav zadnja leta. Že vedno me je mikalo delo trenerja, mogoče iz same tekmovalnosti, mogoče zato, ker rad podajam podatke, rad se učim v košarki. Tako da pred 4 leti mi je bila prvič ponujena priložnost, da vodim eno izmed selekcij idrijske ekipe. Jasno, takoj sem opravil licenco za trenerja mlajših kategorij in se podal v delo. V idrijskem klubu so bili kar zadovoljni z mojimi rezultati in z mojim delom, tako da potem je sledilo, bom rekel, naslednji logičen korak, torej licenca za še višjo stopnjo treniranja. Lani pa so me prvič pozvali tudi na kamp Košarkarske zveze Slovenije. Tam pa so spet videli, da dobro delam z mladimi igralci, tako da trenutno sodelujem na regijskem selekcioniranju slovenske reprezentance. Košarka torej ostaja vaš prvi šport? Ja, definitivno, 24 ur na dan, mislim, več ali manj le na košarko. Matic Kržišnik, najlepša hvala za obisk v našem studiu. Želim vam uspešno izvedbo sobotnega turnirja in pa seveda dobro delo z mladimi selekcijami tudi v prihodnje. Najlepša hvala. Vam, spoštovani gledalci, pa hvala za ogled in vabljeni tudi k ogledu ostalih prispevkov Studija idrijskih novic.